Reiki je univerzalna življenjska energija in je hkrati tudi najpreprostejša metoda naravnega zdravljenja. Skozi naše telo se življenjska energija pretaka ne glede na to, ali o tem razmišljamo ali ne, in tudi ne glede na naše versko ali filozofsko prepričanje. Zato reiki terapija deluje tako na fizičnem, kot tudi na čustvenem, umskem in duhovnem nivoju. Reiki terapijo se da izvajati torej osebno, z polaganjem rok na telu zdravljenca, da se pa izvajati tudi nadaljavo. To pomeni, da oseba ni fizično prisotna, lahko je v drugem kraju, ne glede na to, na koliko oddaljenje, in se izvaja torej preko meditacije, v stanju meditacije. Ljudje na reiki terapije hodijo zaradi zdravstvenih težav in čustvenih, kot so recimo depresija, stres, ostale stvari, ki so povezane s čustvi. Kar se tiče pa telesnih, torej fizičnih bolezni, so pa to katerekoli bolezni, skratka ni izjem. Da se pomagati v bistvu, kot že rečeno, na vseh štirih nivojih, ne glede na to, na kakšno težavo gre. Terapevt dela s simboli. Za te simbole, da jih aktiviraš, pa je najprej potrebno stopiti v meditativno stanje, poveda določeno prošnjo, ki jo nasloviš na reiki vodnike in duhovne vodnike, da se sploh sproži reiki energija, to pomeni življenjska energija. Reiki terapevt je torej prevodnik energije. Sam ne vpliva na to, torej ne daje svojo energijo, ampak je samo kanal, skozi katerega poteka ta energija. Moje izkušnje so zelo pozitivne. Najprej nisem niti verjela, da bi se lahko karkoli spremenil. Po prvi terapiji mi je Tatjana rekla, da je moja energija zelo zablokirana. Zato prvič nisem kaj posebenega občutila, je bilo pa drugič toliko večja sprememba. Počutila sem se boljš, oziroma med samo